V Rokodelskem centru Ribnica je potekala predstavitev knjige Nasveti in izkušnje iz prve roke avtorice Darje Rojec. Gospa Darja Rojec nam je predstavila svoje izkušnje, kako se je kot bolnica soočala z rakom in kako je pri vsem tem pomembna močna volja. Odkot ideja za vašo tretjo knjigo Nasveti in izkušnje iz prve roke? Idejo sem dobila glede na to, da jaz organiziram pri Evropi Dani izlete za naše bolnice in ko smo na avtobusu, se vedno pojavljajo tisti pogovori, jaz sem pa to naredila, jaz sem pa ono naredila, pa ta recept, pa tretji recept. Seveda si te recepte zapisujemo na listke, ampak kaj kmalu te listki izginejo. Ne? In tako sem jaz dobila idejo, da je treba te recepte začeti zbirati od bolnikov in jih zapisovati in sicer v eno knjigico in tako je nastala potem tale naša knjigica. Knjiga pa temelji predvsem na domačih receptih. Kaj vse zajema? Knjiga temelji predvsem na receptih, predvsem in samo na receptih, ki so mi jih posredovali samo bolniki. V tej knjigi ni prepisanih receptov iz kakšnih internetnih strani. To so res samo recepti, ki so mi posredovali bolniki raznih bolezni, ki so se s temi recepti pomagali do boljšega zdravja, pa naj bo to fizičnega ali psihičnega. Kaj pa svetujete ljudem, ki se prvič soočijo s to hudo boleznjo? To je pač težko vprašanje in še težji odgovor. Predvsem tisto, da dobimo najprej tisto notranjo moč, da se začnemo boriti proti bolezni, da se nekako zlijemo potem tudi konec koncev skupaj z boleznijo, kaj ti jaz pravim. Če sovražnika ne poznaš, se je težko boriti z njim. Če ga pa poznaš, se pa lažje boriš proti njim. Zato je fajn, da raka spoznamo, da nam je nekako prijatelj, čeprav je pravzaprav naš sovražnik obenem, ne, ampak če ga poznamo, se potem tudi lažje borimo. Predstavila nam je tudi svoj prvi dve knjigi. Ja, prvi dve knjigi imata pa naslov, prva je Pa jo imam, to je moja lastna izkušnja z to boleznijo, ki je bila kar težka, zdaj sem se 6 mesecev borila v bolnici za življenje. In v tej knjigi so opisane vse tiste borbe, strahovi, solze in tudi veselje. Druga knjiga pa in nosi naslov 4-letni časi in je pravzaprav malo nadaljevanja, kajti po 13 letih sem zopet zbolela na drugi dojki. V vsem tem času sem delovala v Evropi Dani in pomagala bolnicam in tako spoznala marsikatero kruto resnico, tudi to, da ženska, ko pride domov po bolezni, se veliko krat spremeni vse tudi na slabše. Mož nekako ne zdrži teh pritiskov od bolezni, psihičnih, depresije in ponovadi ali zapustijo ženo, ali so kakšne psihične, potem nasilja tudi, včasih tudi od otrok, tako da sem zapisala pravzaprav tudi te izkušnje od naših bolnic, ki jih imam, seveda, apropo temu sem tudi lepe izkušnje, ker so tudi lepe, in pa predvsem sem se potem osredotočila tudi na razlago preiskav, ki se opravljajo na Onkološkem inštitutu v mojem bolj prijaznem jeziku. Kajti, ko smo mi pred zdravnikom, nam tam pove, imate to in to bolezen, greste na to in to preiskavo in že si zunaj na hodniku in dejansko ne veš, kaj to pomeni. In tako sem se potem lotila te razlage na prijazen način, da pa seveda ne bi bilo kaj narobe s to razlago, so pa od spodaj še podali svojo razlago zdravniki, tako da je res vse zajeto in identično, ja.